sem se pripravil za svoj prvi maraton, sem gotov, da me ležijo enostavne, dolgočasne stvari, ki večina ljudi ubijajo. Ne. Ker sem hotel enkrat zares ga narediti, preden grem na res. Ne. In jaz sem 42 km naredil na tamehnih krogcih. Pa pa mene zgra, pa jaz začnem tam neki krevsat pa to in pol me on dohiti in me udar tako po rami, čuj, Tavbi, boš pa ja šel do cilja, ne? In to je bilo to. In jaz luno, no, on me pa na ojebu, ne? In tam sem se jaz nadušil, tam je pri meni naredil klik, ne, ker sem videl v Sydney vse tiste bodale oblečene, ne, ki laufajo in 21, 22, sem rekel, fuck, tudi v Ljubljani treba. Samo to je tako, ti greš najprej tja laufat, vmes imaš pa skozi tjulne, pigmine, vse tako, tako prav amazing je tist, ki gre ljudje samo to gledat, ne, smo mi imeli zraven, ne. Spoštovana publika, drage dame in gospodje, števec podcasta za gre za tek je na 156. Danes je z mano prav poseben gost. Prej sem si seveda natočil pivo, poznavalci lahko ugibate brezalkoholno, alkoholno, glede na to, da ste zadnjo epizodo poslušali, že veste, ampak nič ne de, en požirek. Dem pa začneva, evo, z Matejem Golobom. Matej, pozdravljen, živjo, dobrodošel. Živjo, zdravo. Kje sem te ulovil, Matej? V delovnem okolju, zdaj kaj sicer ne vidi, ker je stena v zadi, drugače sem pa v eni sejni sobi konferenčni, kjer sem ravnokar končal delavnico, firma je sicer Siemens v Zagrebu, to je to, kar jaz počnem in sem malo prej končal, zaradi tega sem se zmenila, da bo zdaj le tole naredila, tako da... To, evo. Top. A Zagrebu je tudi vročinski val? Tudi je grozen tele, tako da, mislim grozen, zdaj če znotraj je klima, drugače pa, kaj gledam ven, ljudje taki v pehanju krog hodijo. Kako ti prenašaš vročino, recimo? V redu, meni je domača, mi je cool, bo pa zelo verjetno se tega dotaknila, ker bo verjetno v onih mojih 7 kontinentov obdelala, kot vsi tekači vemo, da takrat res ni fajn laufat, to je res grozen, ne, tako da vem, kako je to, ko se laufa, ki je vročina, pa sploh, ki je sopara, ne, tako da tist mi ni všeč, drugač pa, če ni treba laufat, je pa ok, mi je fajn tako, taka napol sauna feeling je meni domač, tako, sem tudi drugač full sauna fan, celo, da bomo kaj o tem tudi govorili, tako da. Bi lahko živel recimo v kakšnem tropskem okolju? Ja, mislim, živel, ja, zdaj to tako, živel, ne, če bi imel noter, ne, bajto pisarno na pot pod klimo, ker delati se pa res ne da, recimo tolik sem jaz danes delal, ne, 15 ljudi, cel dan delavnice, skozi na noga, vse to, da bi bilo kle, ne vem, 27 stopin pa sopara, se ne bi dal delati, ne, tako je pa lepo klima, delati se da, pa pa kaj konc, venit, tudi če je vročina, I don't mind. Odlično. Odlično, no, jaz sem ravno zadnjič razlagal in v drugem podcastu, da je meni tudi vročina blizu, zdaj sem rekel, ne vem, ali zato, ker se staram, pa imam sklepe že slabe, pa mi to paše, ali kaj drugega, ampak ja, recimo, da temu kot 30 je idealno, vse, kar je več, tudi če ne bi bilo. Ja. Klasično vprašanje, ki ga dobiš tudi ti, si danes že tekel? Ne. Mal sem na off, tako da zdaj v zadnjem času, če me zdaj sprašal za zadnjih nekaj tedna, od ta zadnjega rejsa sem zelo, zelo na off. Tako da nisem tekel, ne. Kje si bil na 30, ki v Vipavi? Ja? To, ja. Trail sem naredil, je bil fajn, tudi je bila vročina, tako da res je bila vročina. Tudi pol v cilj, ki smo prišli popovdem, tako, to je un del, ki sem že prej rekel, ne. Kaj laufaš, ti gre na živce, ti gre. Vse ne, da bi ful trpel, pa to sam, tista vročina ti gre na živce, kaj laufaš, tako. Mal je nepotrebno. Kaj to pomeni, da boš tudi ti na stara leta prehendlal na trele ali kako? Sem že mal. V bistvu po tem, ne, se bo verjetno se taknila, po mojem venčku maratonov na vseh kontinentih, sem nekako naredil eno tako malo večjo klukco. Verjetno se še kakšen zgodi, pa to sam pa pride, ok, what's next, ne? Ker nič ne bomo, ne? Nekaj bo treba. Pa, lej, trail je tam, ne? Folk to dela, prijatelji delajo, ja, ni hodič, znam tudi jaz in pa sem zdaj enega, čeprav se ni res zdaj prvi. Sem tu dva GM4-oja naredil v mest, ampak zdaj je to kao in, ko malo. Ker nekaj si moraš dati za tega, da pol treniraš, da pol dosežeš, pa to se poznamo, ne. No, preden te predstavim, sam še nekaj, no, kdor boš gledal tvojo stravo, bo videl, da zadnje čase
imaš aktivnost, ki jo strava še nima noter, pa mislim, da vsi lahko apeliramo na njih, da daj noter vozička, ne vozičkaš, ali kako? Ja. V bistvu, evo, s tem povedal, jaz sem šel tudi ta search narediti, ker sem, najprej sem poskrolal, a veš, kjera so vse možnosti, ki ima res ful nekih možnosti, pa športa, pa to se rekel, ni hudič, da nima ne prem oziroma strol tega strolanja tudi, ne, pa ni, ne, pa sem pa na hiter search naredil in je na nekem user forumu, Strava user forumu, je dejansko to že nekdo zasikal, ne, in zna se zgodi, da enkrat bo to nazaj prišlo, tako da kot kategorija ni, moraš dati navaden walking, ne, tako da ja, 3 mesece pa pol staro hčerko imam in se veliko sprehajava, predvsem je tako, jaz sem, in spet to bo verjetno tudi malo menila, ker sem se pripravil za svoj prvi maraton, sem gotov, da mi ležijo enostavne, dolgočasne stvari, ki večina ljudi ubijajo, ne, tako po isto špuro delati, ne. In pač tam sem najdel, jaz bliz tam, ki sem doma, eno špuro tam delam, ki je tako lepa okolica in pa sem rekel, dej, da malo to zmeram, koliko jaz naredim korakov, koliko je tega, ker to se nabere, ne. In pa sem videl, da in valjda Strava je najbolj primerna, zato vključiš in vidiš in pa valjda še objavaš, ne. Tako da, vozičkanje, spoštovani in spoštovane, zdaj, ko je Matej Golob začel to uporabljati, pa on je iz tega geekovskega sveta, pa ima veze, ja, dejmo mogoče mene se, pol. Mogoče bo, ja. I konce že vidimo, kakšne bo, ne. A mogoče veš, koliko je svetovni rekord v pol maratonu z vozičkom? Ne, to pa ne. Vem, nisem nikoli tega gledal, vem, da je ne, Jasmina Kozina od Urbana je laufala takrat, ko je bila v visoki nosečni, meni se je bila celo 9 mesecev, nekaj 9 tazga. Plus je bila, ja. 9 plus, ja, kaj 21 naredila, ne, a kako je že bilo. Tako je, ja. Ja, tako da zato vem, drugače pa za rekorde pa ne vem. Ne. Mislim, da je pred kratkim padel svetovni rekord v polovički, ko je človek odtekel to, tam okrog ure 10, no, tako ti jim rekel. No, tako sam rečeš, človek je to bil fotr, verjetno. Moški, tako, mislim, človek pomeni, moški, ja, ker ženske niso tako nore, da bi z voski laufale na dirkah, ker so pač normalne, moški nismo, ja, in to počnemo in res neverjetno, če bi šel na slovensko državno prvenstvo, bi bil na štengah, recimo, ja, tudi med unimi knjimajo vosko. Zdaj, Matej, evo, te bom predstavil na kratko, tvojih biografij na spletu je nešteto mnogo, res, ker težko sem ven zbral par faktov, ampak sem jih za tiste tam zuni, ki te ne poznajo, mi, ki smo malo v teh podjetniških vodah, pa spremljamo te zadeve, nam je znano v tvoje ime, pa tudi glas in stas, ostali iz tekaškega sveta, te bodo spoznali zdaj. Kdo je Matej Golob, se sprašujete, ja, geek po duši, natreniran in šolan v poslu, zaljubljen v podjetniški način, kaljen pa v korporaciji IBM, zaupam vam. Pionir vitkega in agilnega inoviranja v Sloveniji in že leta iskan in priljubljen startup mentor. Je partner v podjetju CorpoHub, ki vodjem in ekipam v organizacijah pomaga postati še učinkovitejši in agilnejši pa inovativnejši. Dolga leta je bil gonilna sila dogodkov TEDx v Ljubljani. In zakaj je danes moj gost? Ker je uspešno uresničil svoj cilj in pretekel 7 maratonov na 7 celinah. Evo, kaj sem še pozabil ključnega? Ne, to je kar to. To je, mislim, ker pač, ko se pojavljaš dost na odrih v tej sceni, pa to seveda morajo tep nekaj napisati, pa se pa nekak ena in nisa stvar začne pojavljati, predvsem pa iz lenobe, ne, ker ko si nekam povabljam, pa reče, a nam lahko pošleš, pa jaz sam link pošljam do ta zadnjega eventa. Rečem, le, tam lahko poberete dol, tudi na fotka, ki je gor, je moja avtorska, oziroma lahko se poberete in potem ista stvar copy-paste, zdaj pa še ChatGPT not v letu, tako da še mečken prežveč se skupaj, pa načeloma je to, si kar dobro prebral. Mislim, ja, sebi sem se hodil feedat vse tvoje biografije, ChatGPT, pa mu reči, napiši. Ne pa nared, ne, ja. Ja, ampak daj bod kreativen, ne, sam ChatGPT halucinira, pa bi bil preveč kreativen, ja. Ne, se mu lahko daš v stilu, lahko bi mu dal, mogoče malo sarkastičnega, pa to bilo, mogoče še bolj zalivil, ne. Pa se mogoče kaj vtaknil, ne, tako pa je, okej. Ja, opis Mateja Goloba, kot da si prav kar pokadil joint, recimo, ChatGPT, ajde, pa recimo, ja. Kaj bi novega povedal. Daj samo na hitro, ne, za recimo lajke na ekonomskem področju, kaj je agilno inoviranje, kaj je vitko podjetništvo? Okej. Na kratko je tako, predvsem način miselnosti malo drugačen, tako začneš še s tem, da nikoli nisi dosegel unega stanja, ki je okej. Recimo, pri nas je začel počas pojavljati to, da
te dobre prakse, pa najboljši prakse je v bistvu sovražen term, ne, ker, izraz. Ker če rečeš, da je nekaj najboljša praksa, to vsebuje, da ni boljše prakse, da se ne moreš zboljšati, ne, ker je narobe. Ne. Naša mantra je pa, vedno se lahko vsaki stvari izboljšaš. Ne, in zaradi tega ta agilni inovativni način je, ok, recimo, da ta verzija, po kateri trenutno delamo, trenutno stanje, ne, produkt, kar kože, je good enough, ne, smo dosti uspešni. Pa se pa ustavimo, pa pogledamo nazaj, ponavati to neka retrospektiva, pogledamo, kaj lahko še boljš naredimo. Se pravi, ta continuous improvement, skoš se je možno zboljševati, ampak to je sistematično, ne, k nekomu pade na pamet, se ne go spomne, ampak je sistematično. Se pravi, to je to. Agilnost je v bistvu vse čas prilagajanje, da je vse boljš, to je to. Pa so pa različni načini, skram je eno taki, pa to, ampak to so pa že detajli. Drugače pa to, verjeti moraš, da se lahko vse boljšaš kot ekipa, ne? In to počneš sistematično in pol se to dejansko res zgodi. Ampak to je kar naporno, skozi moraš biti malo na prsti, skozi moraš imeti nek kreativni zagon, skozi ja, moraš ne, naporno gledati. Je, naporno je tako, ker recimo človek ne hoče, je narejen, da pada v neke tirnice, da pade v neki, v smislu, o, zdaj pa to, ne, zdaj sem pa prispel do konca, ne, tle pa nikoli nisi, ne, in iz tega stališča je naporno, sem pa drug stran, če tako res iskreno pogledaš, ne, v bistvu nikoli nisi zares prišel do konca, ne, tako tudi, recimo, ne, narediš bajato, un tret, vse fajn, až neki te bo, o, zdaj pa to, zdaj pa treba tle nekaj narediti, pa bom pa te, až nikoli nismo na koncu, ne, čeprav si skozi želimo prijeti do konca, do unga stanja, do nirvane, sam jo v bistvu nikoli ne dosežemo, tako da, ko se s tem pomiriš, ti je potem tudi ta način čisto okej. Okay. Bi lahko koncepte agilnega inoviranja prenesel tudi tek? Ja, ja, ne, itak, itak. To pa klel bom pa mojega kolega, partnerja v Corp Hubu, Voranca, ne, ki ga tudi poznaš, ker kvoto, on je prvi začel te stvari dajati noter v uvodne slajde, ki začne neke delavnice delati pa to. Ne. In on da najprej sebe, loserja, ki je prvi triatlon naredil, pa ki je probil, ne, pa nek cajda pa to, tam mojih glih nabledal nekje, ne. Pol, da pa naslednji slajd, pa še malo mes, da pa Ironmana, ta prvega je pa ta zadnja, ker zdaj onih Ironmana štepe, ne. In seveda, to je kar razlika vmes, ne. In on pol tudi pove, ne, da vedno se je možno zboljšati, ne. Če on najprej mislil, da je tistem, ne, boga za jajca prijel, je v bistvu zdaj ga zares, ne. Sam tudi zdaj ga ni zares, ne. Ker ga bo pol zares enkrat, ko bo imel še boljši rezultat in tako dalje, ne. Tako da s to mantro kar začnemo in šport je valjda čist pašen na to, ne. Ti vedno veš, da si lahko še boljši, ne. In recimo prva 21-krat je, da, pa je pa začneš štepati, pa reče, ok, zdaj pa smo že redi za 42, pa začneš to štepati, pa rezultat, pa to, tako da čist je analogija. Ja. Boš rekel, da smo Slovenci potem dojemljivi za te prakse, pa za to filozofijo, za te koncepte, glede na to, pa če so že pri športu, v športu ga skoraj da ni rekreativca, ne, ki ne bi grizu, ne, verjam, da je v Sloveniji strava, če bi šlo gledati procentualno, med najbolj priljubljenimi aplikacijami procentualno med rekreativci. A je? Bi rekel, no, kar gledam zadnje leta, trend, ja. Noro. To ja. Je noro. Ok, ja, ja. Ne, imamo to, ja, imamo. In ta konstantno izboljševanje, vsem dakle je tako, ne, vedno je ta curse tudi, ne, veš, če mislim, pogoj je, da nisi nikoli zares zadovoljen, kar je tudi malo ni v redu, ne, če nisi nikoli zares zadovoljen. Ne. No to je pa naslednje, ja. To te žene naprej, sam konc koncu je to noter v tem, ne, vse vsi Rogliči pa Pogačari zdaj pa to. Če bi unkrat, ko enkrat happy, ok, se sem en tur naredil, to je zato, rabimo skozi to not imeti, ne. In malo je zdravo, pa malo ni. Recimo, gledam ta zadnjo sezono od Formula 1 na Netflixu, ne. Oni so pa res vsekani, ne. Tisti je res drive, veš, tam je res drive. Recimo Alonso, ne. A veš, ki je tudi že bil championship, on bi še kar, ne. Pač imaš to noter, nikoli ni dost. Ker je mogoče malo nezdravo, samo dokler je to ok, pa dokler je zdrav šport, recimo, da je v redu. Glede na to, da si veliko startupov najbrž že spustil skozi svoje roke, tako ali pa drugač, si imel kakšnega z področja prav športa? Mislim, zagotovo, zdaj se sicer na pamet čist ne spomnim, ampak tega se kar pojavlja, kar dost. Z glave ga zdaj ne bi mogel, ne. Je pa sigurno bil kakšen tak tudi, ja, ki se je s tem ukvarjal. Spremljaš, kaj recimo tek, pa atletko, pa tako naprej, kaj se dogaja v zadnjih recimo 3 do 5 letih, je totalna revolucija, recimo, ne, ki je plusknila tudi v rekreacijo. Uh-huh. Danes praktično vsak rekreativec, ki začne teči, si kup copate za 250 evrov, ne, ima vso tehnologijo treniranja na razpolago, ne, ima vse ostale pripomočke, kako ti kaj recimo, ne, si, rekel, tehnološko napreden v tem smislu, ali tle zadnji ostajaš?
Ne grem se nekih blaznih stvari, sploh tudi pri full opremi, ker recimo meni je ustavil, ko sem prebral od Mravleta, ne, knjigo, pa sem videl, kaj je on počel, pa se je odstrigel s predi prste, pa to, sem se lej, pa model je pol prelaufal, ne vem, 900 km, koliko, a veš, mi se gremo pa neki high-tech, pa njeni, a veš, ne, on se je pa odrezal, pa, ne, in pa se mislim, a veš, v bistvu ne rabiš zares, ne, tako da jaz čist neke osnovne superge imam, tudi znucam jih bistveno bolj, kot bi ljudje rekli, o, zdaj moraš pa že zamenjati, ker sam rečem, no dej, preber si od Maroleta, pa še videl, s čim je on laufu, pa je vse naredil, pa to, tako da to ne. V smislu tehnologije bi pa lahko komentiral, to, ko sem že prej, ne, ko sem malo GPT omenila, v Krvalda, mi smo tudi čist feni, pa porabljamo pa vse to in sem rekel takrat, ne, za trening, za tabelco, za trail, za vipavo, sem v vrhuncu nadušenja s GPT-em se rekel, dej nam mi bo GPT to naredil. Da nam zdaj tam nekaj isku v Garminu pa nekaj neke tabelce in sem lepo nemu rekel, lej, jaz grem, ne vem, kjer ga maja že bilo to, ne, grem tja, tokle so višinci, tokle je kilometraža, približno to hotem, da mi pa naredi lepo tabelco od danes do tja. A veš, sploh mu narabim, a veš, nekaj. In on je vse razumel, ne, in mi je lepo tabelco naredil in jaz sem unat tabelco, pa si sam copy-pastnil in sem imel na shortcutu in sem pač dnevno gledal, kva moram narediti pa to. In je lepo delal, seveda, ne, ker sem že prej doskrat imel te treninge, pa približno vem, pa ne, kaj so recovery dnevi, pa vse to. Za kakšnega čist rukija bi mogoče mogel malo več v zadnje imeti, sem tudi nič problema. Se bi pa GPT prašal, ok, ne mi povej, kaj je cross training, kaj reš, pa bi mu navrgal vse to, ne. Jaz sem pa v bistvu z enim promptom, a z dvema, po mojem zelo, zelo malo, mi je naredil to, kar sem rabil. Tako da to je tehnologija, ki jo uporabljam, niti ne ostalo. Za mene scary, no, v bistvu, da še leto nazaj si ti najel trenerja, ki ti je pisal tedenski plan, recimo, pa te je poznal, pa smo dal karakteristike, ja. Zdaj v ChatGPT, jaz si grov z istima, ne, pa sem rekel, ja. Zdaj mi pa napiši 10 tedenski plan za maraton po ja. Macmillanu, ja. Zdaj mi napiši po Hansenu, ja, in, ja, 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 ja. A zdaj mi ga pa mehen potvike, ja. Levo, desno, zdaj mi pa pojače ta del, on del, praktično v eni uri imaš, ne vem, ne, narejeno tisto, kar bi recimo lahko plačal. Kaj to pomeni recimo za tudi dotične poklice pa tako naprej, ne vem, si ne upam jih čist predstavljati. Eno je to, sam ti si zdaj tako govoril, a veš nekaj imena, pa to, kam on public knowledge, kaj pa žaril, pa ga ima, ne. Zdaj pa recimo on tebe pa dejansko še ne pozna, ne. Zdaj sicer za plugini, verjetno si predstavljam, da si neplačljivi, ne, štirki, kjer mu daš še plugine in recimo, ne, zdaj sicer, ne vem, ugibam malo, ne, lode si že naredil, na nek način mu ti posrkaš svojo zgodovino iz strave, pa kjer ko že imaš, ne, mu vržeš nek dokument in mu rečeš, zdaj pa tole preber o meni, to je pa Marko plus vsi uni, zdaj pa nared name plus na ti to, da bom en pasal, ne, po moje tudi to zna, ne. Ja, sem rekel, zdaj počakam še leto ali pa dve, potem mu fidam vse svoje tekste, pa mu rečem, zdaj mi napiši drugo knjigo, vključi noter to, pa to, pa to, pa bom počakal, čez dva dni prijem pogledati, kaj je napisal, pa bom izdal, pa bom obogatil, ne, hej sem se. No, zdaj pa še ena stvar, ne, ker recimo vsakič, ko imamo nek tak pogovor, ki ima za enkrat še, pa jaz mislim, da bo še ne par let, ker bom imel še ta žar, da, ker se zdi, da sem midva v živo, ne, pa za vse tiste, ki so mogoče skeptiki, ja, midva se zares pogovarjava, ne, ni še to, ne, deepfake, ampak nismo pa dosti daleč stran tehnologije, kle, ne, ker bi midva sam dala, ne, pač par promptov in bi naredil on tale intervju, en GPT bi igral Markota, en bi igral mene, pa bi se zmenila slike itak, audio, vse to bi naredil, voice bi posnel in midva bi bila privat na pivu, medtem ko bi se to zgenerirali in pol publishali in ben ne povedal, da mi ja se dejansko nisem zares pogovarjala. A se ti, kar se meta inteligence tiče, tisti, ki svari, ima določene strahove, ali si optimist in gledaš kot priložnost na to reči? Vem, da so riziki, ravno kar sem končal tole od Tegmarka Life 3.0 in ti da tako malo pogled in tako, te rizike pa to je treba razumeti, odkot, zakaj, tako da obstajajo, ampak sem totalno v unem kempu, jaz sem čisti fan, jaz tudi zdaj septembra delam en dogodek, ker hočem pokazati, nekere velike firme to resno uporablja, pa tako, in ko bo ljudje rekla, aha, le, če pa to, ne vem, NLP dela, pa če on dela, pa bojo full happy, ne, a veš, tako, v smislu, aha, pa bo lahko še mi, tako da, jaz sem čist pro, apsolutno, s tem, da se zavedam, da so neki riziki, lahko se kam na kakšno stvar nasadimo, ampak apsolutno v njim srani. Ok, jaz ostajam na tvojem vozu, ja, in gledam bodočo svetlo prihodnost, ker se bo marsikaj zaradi tega več naredila, ne, pa se bom mi ukvarjal s pomembnimi stvarmi. Povej mi, bil si na TEDx-u v Ljubljani šef kar nekaj let, je TED pa TEDx še popularen, tako kot je bil, ali ga tudi nese kaj drugega?
ne morem ti odgovoriti na to, ker sem zelo, zelo biased. Ne? In tako se je tudi moje začelo. Jaz sem se zaljubil v te toke, mislim, sem podobno kot ti, pa nam podobni, sem srkal veliko stvari, pa bereš um, pa tret, pa podcast, pa vse to. In pol, ko imaš veliko tega, približno veš, kaj je dober, pa kaj boljš kot kaj drugega. In skozi vse to sem jaz ugotovil, da TED je res, res dober. Ne? V primerjavi sem tako res dober program, curated in vse to. Ne? In sem se tam, konc 2008 sem se zaljubil v to, ker so začeli javno objavljati, jaz sem to kar downloadil in poslušal, pa sem pa zvedel, da so naredili to, ta TEDx tweak, ne, da je lahko lokalno. Ne. In prvi je bil spomlad 2009, ja, 2009 spomlad v San Francisco, marca ali prilen, ki tazga, maja je bil pa že prvi v Ljubljani in ko sem jaz to zvedel, sem rekel, absolutno moram prijeti, ja, čist navdušen in sem se takrat pridružil novi ekipi, ki se glih menjavala, pa sem pol jaz, recimo, da malo vodenje tega prevzel. Ne. Fan sem še vedno, do danes pogledam čisto vse, kar oni javno objavijo, to je pa 5 tokov na teden. Tako da, verjetno sem tam okrog 3000 jih pogledal, še vedno sem velik fan, brez filtra gledam vse, kar oni že sfiltrirajo, ne? Ker tega je seveda bistveno več. Ne? Tako da ne bi mogel vedeti, mislim, dati mnenja, a je to popularno ali ne v javnosti, ker ni, ker sem jaz čist. Jaz sem še vedno full fan. Vem, da se po koroni so se dogodki vrnili, ampak zdaj pa kar mali zatišje po lansko leto. Vem, da je bilo v Ljubljani še nekaj, jaz sem sodeloval na enem dogodku v Kranju par let nazaj, ampak zdaj kar malo je vse skupaj zamrlo ali ne. Mogo ali... bi, ne vem, če si ga imel, Romiha prašati. To je bilo meni zelo fajn, ko sem slišal, da se je Romih tudi pridružil ekipi, ker on, ne, ali da tudi obvlada te stvari, pa to ne. Tako da ne vem zdaj točno, jaz sem v bistvu, ker sem pač zapustil, to sem praktično zgubil stik, tudi ekipa se skozi menja, tako da ne vem, kdo se tam je. Sem pa moja glih med korono, ne, 2 let nazaj, sem enkrat z Romihom sedel, pa sem se malo pogovarjala, ker je bilo malih je udaralo to, v bistvu najprej korona, ker sem mogel skipen par eventov, pa še ta malo soul searching, pa tako, ne vem pa, kje so zdaj, sploh kdo je, pa to, tako da ne bi mogel zares komentirati. Ampak, ja, da ne bova predolg, o drugih stvarih greva k rdeči teku. Niti tega podcasta, k teku. Zdaj, poznam veliko ljudi iz podjetniškega sveta, ki so goal-oriented, ki so zagnani, ki seveda poleg biznisa tudi športajo, veliko je triatloncev, Ironmanov, to si že prej omenil, tudi tekačev, tudi ultramaraton, če so že pri tem, pač ekstremistov v vseh pogledih. Zakaj pa ti, recimo, si zaplaval v tekaške vode in kdaj? Meni se je to zgodilo čisto organsko, ne vem, če se to v večini, ampak jaz si mislim, ne, tudi ko se z ostalimi pogovarjam, pa valjda, ne, Ko nekdo sliši, da si maratonc, pa on ni, pa te pol praša, ne, tako, pa to, pa sem se rekel, nič posebnega, pač jaz sem, ne, za rekreacijo sem skozi malo tekel, tako pa, ne, 3 kilometre, pa 5, pa 8, pa priješ do zjeban nazaj, pa se stoširaš, pa to, ne. Pa, ne, začneš malo večje drzalje delati, ne, pa kar enkrat začutiš, da si pa mogoče redi za ljubljanski maraton, ker vsi vemo, da ker si še ruki, to pomeni 21, ne, čeprav vsi rečejo, sem ljubljanski maraton pretekel, to vemo, to je ta naš joke, ki ga imamo, ne. In seveda, jaz sem v enem momentu začutil po nekaj letih rekreacije, da sem redi za ljubljanski maraton, to je 21, ne. In pol sem naredil, sicer puljenih napak, sem jih preveč oblečil, pa sploh ne številke nisem prav dal, tako da, ampak sem prišel v cilj, valjda čist jeban, ne. Ampak potem pa rečeš, nič, ne, ti smo zgod, ne, pa narediš še enkrat in potem te drugič priješ malo več rezerve, pa tako, pa je pa to tvoja nova normala in pa sem še Ptuj, mislim pa na Radence, s tem, da v Radenci, potem še mogoče pol povedal, sem ena fakt fajn izkušnjo, ker sem dejansko videl, kaj je to teč do konca, ne, ker sem v cilju skapadil, dehidracija in končal v šatoru noter na Iveju. Na polovički? Na polovički, ja. Imam pol tudi razlago, zakaj se to zgodi, ampak recimo to je bilo obdobje 21. Ne? No in potem, ko priješ z vedno več rezerve v 21 cilj, seveda veš, kaj se zgodi. Mogoče sem pa zdaj pripravljen na the big one, the big kahuna, ki je na začetku 42, ki se ti zdi velika, ne? Dokler je pa reči narediš, pa je spet, pa začneš baterije delati, ki ti povedal tudi eno mes, ki tako, smisliš, čak, jaz se tako ful podcenjujem za ta maraton, ne? Tako, da ga malo resno jemel, ne? Tako da to je bilo to, ne? Vsakič malo več, pa se pa zgodi prvi maraton, na katerega se seveda ful pripravljaš, ne? Pa vedno manj na vsakega naslednjega. Prvi maraton je bil kdaj v Ljubljani 11? Moj? Ja. Ja, ne, v bistvu ni bil ljubljanski prvi. Prvi, ne, je bila 21. Dunaj,
Je bil Dunaj? Ja, ja, pri meni je bil Dunaj, to pa zaradi tega. Prav spomnim se, ker sem jaz rekel takrat, ne, ko sem še to veliko bolj resno imel, sem rekel, ne, jaz bom pa za vsak slučaj, da nauke na robe, nam dva kroga laufal, ker sem vedel, veš, ta drug krog si pa bolj sam, pa ni več ljudi, pa to pa lade me stisne, pa sem rekel, bom jaz raj nekam laufat, ker je cel krog 42, ker je the real thing. Ne, tako, prav vem, da je bilo to to in zato sem se odločil na Dunaj iti in takrat sem šel z Urbanijem, imel eno ekipo, mislim, en bus gor, jaz sem se šel sam, ampak pa sem z njimi bil skup, tako da to je bil Dunaj, pa po moje je bil 12, 20, ne vem, se ne vem točno, ampak tam nekje, ja, se pravi, dobrih 10 let nazaj, ja. In pa si gotovo, da Dunaj tudi ni čisto v enem krogu, da se še malo srečuješ, ne? Ja, ne, to je bilo pa, vmes sem prav spomnil, ne, ker vada delaš še klasične napake, ker preštartaš ful prehmal, ne, ali še ful energije, pa to in tako laufam, in potem tako srečam tako v eni grupici enega Slovenca, pa se tako pogovarjamo, pa to, o ja, še pa tako da čist lagano, pa um prav, no jaz grem pa zdaj kle levo, vi greste pa naprej. Pa jaz tako, fuck, a ti si 21, in jaz sem zdaj s tabo, isti tempo lafu. Ja, shit! Poda, ja, en krok smo skabili, ja. Ja, ja tam, ta Dunaj je kar nekaj posebnega, ja, tam nekaj na 24 kilometru imaš počas dost, a ne, vsega, potem priješ pa na 28 km, imaš pa res dost, ampak pol srečuješ tiste, ki so na 35, potem pa ti na 35 srečuješ unek, so še na 29 in se boljš počuteš, no, kukar kol. Dunaj si rekel potem v Ljubljano, ja. Kajpak, ja, v dva kroga. Ja, pa je bila Ljubljana, dva kroga, oh, shit, ne, če pa jaz vedel, da me je tako zdaj statistično sprašal, bi se malo bolj pripravil. Ne, Ljubljana me zanima, zato ker pač vsak Slovenec pa še Ljubljani mora to teči. Je bila tako pač, mislim, če se nazaj vrnem na un komentar, ko enkrat nadiš 42, pa ne umreš, ne, je to bistveno lažje, potem je tako, aha, ok, ne, v redu. Zdaj pač, zdaj pa, kva pa nasleden, zdaj, až, ni nič tazga, ni bi več tak bav, ne. Sicer je bila tabelca, je bil trening, pa se čas je bil tudi v redu, ne vem koliko, ampak vse, če okej včasih govorili, nisem šel tako ekstremno, da bi zdaj pa full, ne, tako da meni je bil že Dunaj, imel dosti dober, pa sem probil svoj personal best narediti v Avstraliji, pa zaradi zelo zanimivih razlogov mi ni ratel, in tudi pol povedal, ampak tako, v smislu rezultata nisem hotel okej full pretiravati, tako da vedno sem nekaj tam po 4 spravil med 3,5 in 4, tako da tam sem bil čist happy, tako da nimam posebne spominu 42 ljubljanske take, pač je bila, sem je naredil in je to. Prav, človek si rekel, postane maratonec, potem je pač to njegov baseline modus operandi, potem to nič tazga, ampak za maraton sen moraš trenirati, koliko si pa treniral takrat za maraton, ne moraš iti dvakrat na teden, moraš iti malo več. Ne, sem pač takrat se pozanimaš, ne, pa vidiš, da so neke klasične standardne tabelce, da je nekje 3-4 mesece praktično z nule začneš in to je to, pa sam uno tabelco zdaj, ali imaš načalnika, si je sprinta, še vem, da sem je kar na roke narisal in sem imel na vratih od WC-ja narisal, in potem pač klukaš in to je to. Pač klasično tabelco z unimi rest day vmes, pa cross treningom, pa to. Pač, ne vem, kje sem je pobral, nekje, dosti tega free, takrat, če nisem imel Garmina, zdaj kar mi Garmin to naredi, oziroma zdaj GPT, tako da. A pa lode je bilo takrat to večji kunč. Zdaj, ko nazaj gledam, ne se veš, ko gledaš nazaj, se ti zdijo ene stvari fulbolj nastavne, kakor sem mogoče verjetno takrat za teble, ko si prvič bil v tako, v ja, seveda. Lahko pa mogoče, za tole, ko sem v tem začetnem obdobju, toliko sem prej malo namignil, ne. Moja priprava, se pravi, kje sem delal, kje sem nabijal te kilometre, ki jih moš, ne, je bilo takrat sem v centru stanoval, na Kersnikovi, in takrat je še to, kaj je zdaj trenutno največje gradbišče v Ljubljani, ne, se pravi tale Ilirija, to tam, kaj je bazen pa to, ne, kaj delajo. Tako, ja, bravo. Ja, ja. Ilirija, no. No, takrat je bil tam en tamajhen štadion, če se spomneš. Čist, ja, 200, 550? Ne, 330, tri okay. Krogi so bili kilometr, ne. Dobro. No, jaz sem tja hodil trenirati, ne, in potem seveda po tabelci moraš ti narediti 2 tedna pred tem, ne, tudi eno polno 42, ko preden greš na rejs, ne, saj tako je bilo tam, tako tabelca sem jaz, ne, ker sem hotel enkrat zares ga narediti, preden grem na rejs, ne, in jaz sem 42 km naredil na tamehnih krokcih, ne, tako da, to je bilo potem se pravi 42 krat 3, ne, to je tam 120 krogov. 126 krogov, tako, ja, tako. No, in zdaj največji excitement vsega tega je bil, ko sem se na polovici obrnil, da sem v drugo smer lavko. Tako da, to je bilo to. In potem je bilo, vsega verjetno poznaš Culiberga, ne,
Takrat je, sem jaz na Facebook dal, ni bila strava, je bilo nekaj drugega od enega drugega tega trekkinga. Ne? Sem dal Run keeper, neki ja, po karkoli. Moj je bil run keeper, ja, je bil run keeper, ja. Še na unita stari Nokia, po mojem je bilo to. Sem dal to gor ne? In on tako mi čestito je rekel najprej za 42 prvo svojo v life, pa to good. Ne? Pa tudi rezultat je bil pa 4, ne? Tako da fajn. Je rekel, ampak to, da sem pa ne bil v krogu, takih psihodov pa ni velik, ne? Tako da to je pa še posebna... Ti si imel koronske izzive že 10 let pred korono, v bistvu. Ja, ja, na tem sem gotov, da mi ta nabijanje v eno smer čist paše, to sploh ni problema. Ti bi bil pol idealen za kakšne ultramaratone, ker 6 dni tečejo v stadionskem krogu, pa na vsakih 8 ur zamenjajo smer. Je, to, če boš daj se iskal kakšne izzive, evo, ti bom kakšen link poslal, pa je to. Zdaj, preden, ali, dejansko greva, pa te vprašam, kje in kdaj in potem se ti je porodila ideja, da bi pa naredil 7 na 7, mi povej štorijo o Radencih. S Radencih si šel na polovičko in skolapsiral, skoraj umrl. Zakaj nisi šel po na celega? Če že umreš v Radencih, moraš umreti na celem, ne pa na polovički. Daj mi povej. Najprej zakaj je bilo polovička, ker to je bilo še obdobje, ko sem bil še redi v glavi samo za 21. To je bilo pač, sem si mislil, tako kot si ljudje mislijo, jaz lahko naredim samo 21, dokler pač narediš prvič 42. Ne? Tako da to je bilo to obdobje, tako da ni bilo, a jel ne. Tam sem bolj naberil različne 21, ker recimo vem, da je bila Sežana, pa Ptuj, pa tako ne. In mi je godilo, mi je bilo fajn, bom jaz v Sloveniji pokluko 21, ker sem zdaj v 21 fazi. Ne. No, tukaj je bilo pa tako, da takrat to hidracija, pa se to nisem še toliko resno jemal in tudi še nisem še čist zavedel, ker jaz vem, zdaj zase vem, ne, primerljivo, da jaz spuščam bistveno več vode, kot verjetno ostali, tako, in kalaufam in vse, tako da... Perspiriraš, ja, ok. Ja, jaz res ful velik pijem, tako, vmes med laufanjem, tako, res, ne. No, takrat, pa še tudi prej, ne, ker se je treba nalovdati na en dan prej, pa to nisem sploh na to pazil, niti nisem bil, ne, se nisem tega zavedel, tako da jaz sem bil praktično že en dan prej malo dehidriran, ne. In pol tudi seveda, ne, pri tem sem neznanju, sem šel v avto in do Radencov je ura pa pol skor, če ni še več, ne, v uni vročini, avto te suši, jaz nič vode v avto, ne, ško, jaz sem šel malo dehidriran v avto, avto me še bolj dehidriran, tako da jaz sem bistvo na štart prišel dehidriran Radencov, ne, tako da ni da ne bi pil, jaz sem vmes pil, ne, tiste kozarčke, pa to sicer ne vem, koliko so dejali, ampak ni, je bila, moja soda je bila že zapečatena po moje na štart. Že prej, ja. Ja, in pa moje je bilo tako, dan je bil ta klasičen, ne, radenski, poln sonca, vetra, tako da te čisti suši in mi je dal, v bistvu telo me je dalo vedeti ta zadnji kilometer, dva pred ciljem, z oren krči, da ej, it's game over, nehi, ne. Pa je bila pa ena stvar, ki je tudi doskrat razložim, en bivši sodelavc IBM-a, ne, takrat sem z IBM delal, je šel pa par let prej na HP, the big rival, ne, je bil takrat to, ne. In jaz sem ga valjda prej prehitil, ne, pa sem mu tako malo smejil, pa tako je neštajerc, ne, haha, pa tako joke, pa mene zagra, pa jaz začnem tam neki krevsat, pa to, in pol me on dohiti in me udar tako po rami, čuj, Taubi, oš pa ja šel do cilja, ne. In to je bilo to, in jaz uno, no, on me pa nao jebo, ne. In pol sem stisnil ta zadnje molekule in pol pa po pripovedovanju sestre tam v cilju mi je rekla, ne, ti si prišel v cilj, takole gledal si čist smotno, peno si imel klev krog, smo te vprašala, si v redu, ti kao, ja, sam, jaz sem že z drugo roko, voziček, ta bo zdaj dol padel, ne. Tako da, in pol sem prišel v cilj, in pol itak v cilja, veš, ti še v tri pade, vpom, in pol sem dol, ne, tako da. In pa so te priklopili na infuzijo, svežili so te... Zbudil sem se v šotoru, tako weird, se ne vem, če si bil kdaj v nezavesti, ne, ker se zbudiš, v bistvu tvoja zavest pride malo po tistem, ki si fizično še že, recimo tako, sredi dogajanja se zbudiš, to se meni že dvakrat zgodil, ne. Enkrat sem ščešne padel, pa sem se sredi enega pogovora zbudil. Tudi jaz, ja. Ja, drugič pa klele, jaz sem se zbudil, ne, če temu tako rečem, med tem, ko sem pil vodo, pa odgovarjal nekaj že vmes, ne. Rekel, wow, a veš, slika pa zvok je prišla med tem, ko sem je že bil igralec, ne, nečesa, ne. Tako da, sam to je po moje ena percepcija enega tazga zamika, ne. No, in pač noter v šatoru z vsem tem in so mi rekli, da je bilo kar hodo, da sem je ful krčal, da so mi dal direktno tudi v nogo, da je popustil, pa to sam se tega ne spomnil. Tako da je bilo kar grozen, tako da so me pol, ko so zvedeli, da sem sam z avtom, me še par ur niso pustili nazaj, da ne bi slučajen, kaj je bilo, ampak pol na koncu je bilo vse v redu. Pač čist sam dehidracija je bila. Je ta izkušnja, ki je nagnala strahu kosti, pa si bo potem bolj prividena, si rekel, klinc, epizoda, pa gremo ne, naprej. Za neki čas, najprej itak, ker tam ležiš, pa gledaš na štorsko platno, slišiš nikoli več, ne, ampak to traja eno uro, dve,
pol je že, ok, kako bom zdaj naslednjič pazil, pa kam grem, ne? Posem, vem, da edina stvar, ki je bila, je, mislim, da je bil naslednji pol Ptuj, sem celo pot, polovička, sem celo pot za flaško teku, ne? Česar nikoli prej in kasneje nisem več naredil, sem bil pač malo presran, ne? Sam sem pol itak gotov, da je fora prej, ne, ne, ne vmes, ne, prej moraš se hidrirati, ne, in tako da nisem pol nikoli več za flaša teku. Maratona v Radencih se pa nisi polotil še. Ne, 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 to je pa v bistvu tako, to pa zdaj gremo v zgodbo, ne, sem pol kar preklopil, da na ta cilj, da pač je treba narediti, ne, vse kontinente in potem v bistvu v Sloveniji razen Ljubljane nisem pošel 42-ke delati, tudi ne vem, a je še bom ali ne, ker je pač ugotoviš, koliko je drugih še, ki jih je treba, ne, pa če že na leto tistega enega, dva narediš ali pa tri, pa cela una priprava, ja, veš, zakaj bi to kuril na Sloveniji, če je treba še ostale narediti, ne. 7 maratonov na 7 kontinentih. Ta stvar obstaja, da vem, 20 let manj. Tega so se spomnili Američani. Kje si ti prišel pač do podatka, da to obstaja, pa da si zapičil glavo, da boš to naredil? Nimam točno odgovora, ampak po moje je tako, nekje sem videl. Pole pa zadeva se še reinforcala v pogovoru z mojim tekaškim prijateljem, Tomažem Marjavcem, ne vem, če ga imaš ti tudi na listi. Našel sem ga med tistimi, ki imajo uradno zabeležko 7-7. Ja, ono uradno, jaz sem kar zale priznal, zakaj jaz nimam, ker je tako, ker sem pač čip, sem rekel, za kva bi da, ker morda 200 evrov, za kva? Zato, da si tam v klubu, ja, tako. Ja, sem, ja, ne, tako da, ne, pa še ne, ta glavni razlog je, da v bistvu moj 7, sem povedal, ne, ni official, ker ga pač tudi po unih omejitvah, ker sem jaz imel, ga ni bilo tam, ker sem jaz šel, ne, Južna Amerika je bila še vedno bil full lockdown, pa vse, in dejansko ni bilo uradnega v tistem terminu, ki bi jaz lahko šel, tako da sem, ta zadnjega sem sam odlahal, tako da officially dejansko niti ne mogel, ker ni bil uraden, ne. Tako da to je en razlog, drug je pa tudi, zakaj bi dal onih 200 evrov, sem zato, da sem tam imam nalepko, če ni treba, ne. Raj dam za 2 štrtnini nekje drugje. No, v glavnem, Tomaš Rjavc, moj prijatelj, tekaški, sva dejansko na 2 od teh sva bila skupaj in po moje sva v eni debati tako, ali mi je on rekel predlago, pa to pa sva pol rekla, nič greva narediti. Pa je bilo tudi komečken tekmovanje, tako da on je dejansko ne, pol leta in let pred mano naredil, pa sem pa še jaz ta zadnjega, tako da nekje sem prebral, pa prek Tomaža je pa to postal a thing, ne. Zdaj, 2012 si bil v Sydney v Avstraliji, si šel namenoma tja, je bilo to slučajno, da si bil tam pa ga odtekel? No, ok, bom zdaj povedal in to se bojo oni travelerji, ne, tisti, ki ste mal, se boste zgrozili, ne, se bojo zgrozili. Kako sem jaz lahko sam to naredil, ne, letiš pol sveta, sam odlafaš, pa greš nazaj, ne. What? A tudi nisi šel nič? A veš, tudi kenguruje pa nič tam, ne, outback pa to. Ne, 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 jaz sem šel odlafat maraton pa sem nazaj leto, ne. To je tako, uni travelerji si mislijo, what the fuck, alo. Sam je tako, moram malo povedati, da takrat sem jaz, ker sem delal za IBM, sem ogromno okrog leto za službo, ne. In sem imel ful nekih mil, tako da jaz sem praktično si pač ta avion kupu izmiljam, ne, do tja pa nazaj, tako da je pa res bilo tako, se zdaj, če malo povem, v Sydneyju, ta je bil čist tako, še ni bil kao 7 continents, je bilo pač tako exciting, nič, da gremo, ok, vem še to narediti, pa sem pa tam bil prek couchsurfinga, niti ne Airbnb, takrat še ni bil, prek couchsurfinga sem bil v enem fletu od enega Slovenca, ki je bil tam glih in točno en glih 4 leta dol, ne, pa še cimer je bil z enim Angležem, ne, in on je rekel, ja, da je prid, boš z mano in to, pa sem bil tisti, pač par dni pred tem sem bil, nisem glih preletel v soboto po nedelj laufat, ker to ne gre, čeprav to sem pol z Ameriko naredil, pa je čist narobe, in sem bil tam, pa glih slučajno je on v tisto soboto pred nedeljskim maratonom je bilo, tisti teden je bilo točno 4 leta, odkar je v Avstraliji in kaj se zgodi po 4 letih, ko si v Avstraliji, dobiš automatično državljanstvo, ne. In jaz sem šel z njim dejansko tja na občino, ki je on ostal pa I solemnly swear pa stal in je postal državljan, ne, in seveda je dubil potem zvečer surprise party od vseh ostalih ekspetov, ne. In to v stanovanju, kjer ne bi jaz se dobro naspal za moj personal record naslednji dan, ne. Spal ne bi itak, sem itak spal na kauču v dnevni in valjda zvečer smo pojedli, smo šli spat, ne. No, tisto noč v soboto pa ne, ne. Je bil pa DJ, bom, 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 20-30 ljudi in pa jaz pogledam, ne vem, kaj bi, Anžej ali Jaša, sem rekel, ej, da jaz moram malo spat, ne, kam lahko grem prav, dej pej tle v spalnico, boš na tleh spal, ne. In tako da sem na tleh v spalnici spal, ne, vmes pa vsak drug cajta, sorry, mate, nabasam folk muzika, tako res sem vsega skup spal, ne, 3-4 ure mogoče z motnami in pol valjda, če ne spiš dost, ne moraš svojega personal best narediti, jaz sem imel pa cilj 3 pa pol, oziroma pod 3 pa pol iti,
ko sem pol na 3:36 končal. To je bil moj ever personal best, ker takrat sem bil najbolj natreniran, pa nikoli več nisem bil to. Dem, mislim, kakšna zgodba se drži teh 3:36, ja, noro. Kako se ti maraton zdel, Down Under, Sydney? O, super, super, krasno, organizirano vse, tako, je, lepo je, lepo, mislim pa sploh, itak oni vejo, ne, un opera house, a veš, je tak sceni background, ne, tako da tja parlafaš in pa tudi tako naredijo, veš, une fotke, da tik pred ciljem, mislim, da je ne par 100 metrov še, prlaufaš in te glih ujame za unim Sydney opero zadi, tako res, res lepo naredijo, tako super je bilo, ne. In ti to prodajo, seveda, za lep denar. A, seveda, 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 ja. Drugače pa še to si od teh vseh ciljev, od maratonov sem vada zapomnil tega najbolj, nekaj sem bil neprespan, sem prišel v cilj, itak si najprej vzhičem, pa dralim pa vse to, pa tako ful lepo vreme, pa sem rekel, nič, sem jaz sam klele maze v legu, ki sem maz bat. Sem se sam v legu in pa sem se čez 3 ure zbudil. Sem kar zaspal tam v cilju na travi. Pa ti noben ni hotel nič. Ne, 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 ne. Kul je tako. Si srečal kakšnega Slovenca še takrat na trasi? Ali... Ne, po moje, da ne. Edin je pa ena druga stvar, ki bo verjetno tudi omenila, ker to verjetno veš, da sem jaz... Ja, valjda veš. Ima sem jaz inspiracija od tebe dobil, oziroma od vas, ne, od Vitezov pa to, ne. Ker ste bili nekako edini, ker ste v Ljubljani kaj naredili, ne, medtem ko greš pa ven, pa vidiš tega ful, ne. Povsod. Ja, in recimo Sydney je bil sploh tak čist crazy, že Dunaj je tudi pa tako, ne, in tam sem se jaz nadušil, tam je pri meni naredil klik, ne, ker sem videl Sydney vse tiste bodale oblečene, ne, kaj laufajo in 21, 22, sem rekel, fakt, tudi v Ljubljani treba. Se je Marko, pa Vitez je pa to, sam tega je premalo, treba je še nekaj narediti, pa sem pa jaz najprej naredil na obleko, pa še Darth Vaderja, tako da mi malo nosimo to, mislim, Ljubljana je še vedno malo prešloh, kar se tega tiče, ne. Ja, mi smo to začeli leta 2008, misleč, da v nekaj letih, a ne, bo pa to... bodo posito počenjali 15 let kasneje, a ne, smo še kar, pa jaz vsakomu rečem, če hočeš biti na fotkah, pa v medijih, ja, ne, ja, se obleč se ja, traparijo, eno pa boš sigurno, ker nam to ratuje že 15 let, pa mi vsi malo škila gledajo, reče to, kar ti deli, ne. Ja, tako ja, da, ja. No, če si ravno omenil, ja, mama, dve stvari sigurno skupne, oba da sa letnik 76, pa oba da sa v Ljubljani tekla, sicer na isto leto, v kostumu Dartha Vaderja. Jaz sem a nisi, to... A ja, a, ti si, aha, par okay. let kasneje smo bili Star Warsi, a, okay. V celotna zasedba, res vrhunsko namiratelj, in sem rekel, ok, sem se na te spomnil, ne bom ga nič spraševal, ko je temu laufati in dihati, moram to jaz sam občutiti, da še šel kot pri norcih, dihal sem tudi skozi ušesa in skozi ostale telesne odprtine, bilo je kar zanimivo, tako da vem, takrat vem, da si mi presenetil, mi smo bili tam dol za filofaksom v kafani, pa pride Darth Vader pa reče, jaz pa te poznam, pa sem rekel, tako, a sem Luke, father, skoraj da, ne, nisem bil Luke, nekaj drugega sem imel, ampak bilo je tako zanimivo, pa si pa dal dol tisto masko, pa sem rekel, človek božji, kaj je s tabo. A ti si Darth Vader z masko lafo tudi, ne? Tudi, ja, potem ja. Mislim, da je bilo to enih 3-4 leta kasneje. Ja, sem, je bilo pa še pred COVID-om, ne? Ja, to je bilo, mislim, da 18, 6, ja, 17, ja. 18, ja, tako. No, ker pa si tudi doživil to, ker smo potem, ne, vsi zemljani, ne, mislim, bolj ali manj, ne, kaj je to, ker res ne moreš dihati, ne, ker imaš premal kisika, ker te zakisli, ker je prav un feeling tak tist, ne, se pa smo kao, ne, se pa itak pred cela fama do teh mask, pa to, ampak to ni nič primerjali s tistim, ker pa laufaš, ne, pa imaš premal in ti telo da vedeti, ej, ni v redu, tej fakt odprik, ni v redu to, raven kisik, ne. Tako da, ja, jaz sem šel mal teč včeraj v tole vročino čist za nalašč, ne, in kaj sem opazil, pri te vročem zraku sem imel največje težave prav ta zrak konzumirati in sem se počutil skoraj kot da imam mal astme, kot da me mal duši, a ne. To je se rekel, evo, spet neka zanimiva izkušnja. To je bil tvoj kateri zdaj ja, maraton, ja. Pa katera celina druga, ali kako? Ja, shit, ne, res bi se, po moje bi se lahko malo bolj pripravil, ne, ker mislim, vem tako, vem, kjeri so bili prvi trije, predno je dozorel tist, aha, ok, zdaj pa treba še 4, pa je 7, ne, ker ne vem, ali je bila Avstralija prej, ali je bila Afrika, ki je že bila tudi malo čudna, ne, se pomočim še povedal, ne, ostali dve čudni, Antarktika itak ne more biti drugačka čudna, ampak Azija je bila to čudna. Afrika je pa tako, naš sicer, ne, verjetno, ne, mislim, v Kairu je normalen, pa doli Johannesburg je normalen, pa še kakšen, ne, pa imaš pa nenormalne, kot je recimo tale v
v Sahari, kot se že reče. V glavnem, organizirajo ga že zadnjih 30 plus let Španci, njihov Guild 3-5-o, ker so se oni iz Mauritanije odmaknili, oziroma iz Zahodne Sahare odmaknili, so z juga Marotanci vzeli, zgor pa Moročani, in Zahodno-Saharci nimajo svoje države, ne, in so v taboriščih že dolg. Ne. In zdaj Španci imajo Guild Trip, ne, in zaradi tega Charity maraton naredijo skozi tri begunska taborišča od teh Zahodnih Saharcev. Ne. In jaz sem to pač nekaj najdel in se mi zdel fajn, če že, ne, pa po moje je bilo že tak zametek, ne, če v Afriki hočem tudi odlaufati, ne, in če že bom enega tazga, ki je malo bolj meaningful. Ne. Tako da smo dejansko skozi puščavo kamniti del, vmes so bile masi pinete, tako da sem doživel, kako je to, zaružiš, pa ne grem kamer. Ne. Tako da to je bil, sem po moje sem bila tam, ne, v istem letu plus minus, da bila Avstralija pa ta Afrika, ki je v bistvu officially v Alžiru, ampak načeloma so pa to tista begunska taborišča zasedena ozemlja od Zahodne Sahare. Ja, mi smo letos v Maroku, Marakešu in tam se v Zahodni Sahari ne govori. Ja, ja, seveda, ne, se tega ni. Ja. Aha, se pravi, to si naredil tam, koliko časa si pa rabil za ta nesrečni maraton? Ja, ne, kle, no, teli, recimo tale, ne, Sahara, pa Himalaja, pa Antarktika so maratoni, kjer se čas ne gleda, ker ni pointa, ker niti, mislim, lahko, kao, pa se malo primerjaš ostali, mislim, ni, ker to ni cestni, ker niti ne moreš delati onega nekega svojega časa in v bistvu ne gledaš, tako da ti sploh ne znam povejati, ampak po mojem nobeno teh itak ni bil počter, ker so taki malo drugačni to, mislim, je 42 officially, vse šteje, pa to, ampak časa pa ne gledaš, ker je pač malo drugač, ker je bolje scenery, pa bolj si tako, in na Himalaji in kle si bolj tako, valjda hočeš nekaj od tega imeti, pa niti ne sileš v un čas, pa malo si previden, ker recimo v Sahari, tako so nam prav povedali, da je na vsakih 500 metrov en tak lesen kov zabit in reče, če slučajno prije peščeni vihar, nikamor hoditi, pa je do prvega onega lesenga, ki ga vidiš spredje pa zadnji in se ga drži in počak, da prijemo po tebe. Tako da je bilo malo tega elementa tudi, ne, vse je bilo skozi, ni bilo nič tazga, ampak časa se bo naspomnil, ampak moje je bilo tam med 4 pa 4 pa pol, ki je tazga. To sem te vprašal, Sandra, tega sem rekel, sigurno, kakšna dobra zgodba, pa si mi jo, evo, zdajle, recitiral vrhunsko. No, zdaj pa, so bile pa tri, a zdaj si pa imel že v glavi. Ne, pa po moje, kle pa šlo, ne, ker mim tega dejstva pa ne moreš, ne. Enkrat rečeš, ha, lej, čak, Avstralija, ena, Dunaj, dva, Evropa, Afrika, tri, pa pa nekako že rečeš, no sej, zdaj pa to smo pa že tam nekje, ne. Pa na pa pol skor. Ja, pa pride samo od sebe, čak, leči že tri, ne, še malo stisnemo, pa smo tam, pa vidiš, da obstaja nekaj taza, kot je to, pa verjetno so tako z domažem začela govoriti in takrat je po moje začela in po je začel postajati plan, ok, nič, demo Azijo, pa obe Ameriki, Antarktika je bila tako, zdaj, če hočeš vse nekaj, moraš narediti, ne, zdaj pa sploh je, ali ni, ti si bil pa pol cel research, kar dosto naprej, ne, mislim, da so imela rezervacijo let pa pol naprej, nekaj tazga moraš imeti vse, tako da je bil plan dosto naprej že narejen. Ne. Tako da ja, tam po teh ta prvih treh se je naredil plan, da ok, zdaj pa demo v doglednem času narediti to. Če sem pa razijo na Aziji, imaš malo morje teh maratonov, pa če sem pri morju, evo, koji do prvega morja skoraj greš tamle iz Turčije naprej, pa si v Aziji, pa narediš klukca, ampak kaj ti si pa kar minut naprej še do Himalaja, ali kako? Ja, ne, to je bil pa najin joint plan za Tomažem, ne, ker valjda, ne, če že greš, ne, ok, eno je tako, da narediš the easiest way, valjda, ne, Istanbul pa smo, ne, če pa že, pa če že letiš nekam, pa demo nekaj, da bo memorable, ne, in so bili tako kandidati, najprej Tokio je itak legendarni, ne, in si misliš, ok, Tokio odlaufati je tudi, ne, samo pa se je vredno nečesa, potem je recimo ta na kitajskem zidu, je vsaj en, ne znam, koliko je, ne, pa je po moje tudi bi si ga zapomnil, ne, pa v tem srču, ne, so pa najdla, sem najdel, glavno pa sta zelo hitro prišla skup, da greva skupaj, ne, sta dva organizirana, en je spomlata in pa jesen, na Everest maraton, en ima tak ime, ta naš ima Everest maraton, drug ima pa malo drugače, ampak sta približno oba ista, različni organizatori, ne, in je tako, se pa je zelo hitro zmagal, veš, to, da štartaš na 5000, zelo bliz baznega tabora Everesta, to tudi ni vsakdani maraton, nič, če je to možno narediti, nič bomo pa to naredili, ne. Pa še hkrati Azijo odkljukamo, tako da ta je več manj zmagal, ta sam poseb, ne, ker je pač tako odbit, pa hkrati šteje za maraton, pa hkrati smo Azijo odkljukali. Kako se pa pripraviš na maraton na 5000 metrih, recimo? Ne moreš se, ne, če bi se res hotel, bi mogel pač to upremo imeti, ker verjetno kakšni full top športniki imajo ono hiperbarično komor, pa vse to sem to ni, vse to sem malo s Tomažem razmišljala, pa sem, ker to moraš, mislim, da glih
dva tedna pred tem, moraš ful biti v tem, pa tako sam niti ne bi mogel, ker itak tja preletiš 10 dni ali dva tedna prej, pa imaš uno aklimatizacijo, tako da v bistvu se ne moreš pripraviti, da ni kar se lahko je, mečkem bolj domači, sorry, mečkem bolj domači ti mora biti gorski maraton. In takrat sem jaz tisto sezono pred tem, ne, sem, to je bil jesen, ja, je bil to, ja, se pravi, uno leto sem malo šel v gorske, čist zaradi tega, ker je pač drugače teč po teh kamnih, pa to ne, čist zaradi tega, da se body malo bolj, in takrat sem prvič GMO štero naredil, pa tudi ta šprint na grinto sem pač tisto leto naredil, tako da sem malo dobil ta feeling, ne. Ostalo, ker se pa višinske, se pa v bistvu ne moreš pripraviti, in ja, sem tudi dobil višinsko, tako, in je bilo grozno, in sem bil kar rožca dva dni tam, nič ne moreš, zjutraj se zbudiš, kole si, gledaš, vesel si, da imaš tek, in pa ljudje grejo, in pa pride nazaj, čas kar takole gledam, pa je kosil, poješ, takole malo gledaš, kar sediš tam, in pa je večerja, in še kar sediš, in pa greš spat. Tako, nič ni v tebe, čist nič ni v tebe. Grozno. Je bil tvoj maratonski nastop tam, ki je ogrožen zaradi tega, ste je bilo, ki je strah, da te ne, bo zvil? Lahko bi bil, so pa tako rekli, le, so rekli, itak je ne glede na to, lahko si ultra ful športnik, pa to višinska bolezen ne izbira, pač nekaj gre po randomu, so rekli, približno tretjina vas bo dobila, eni malo prej, eni malo kasneje, in malo prej smo se smejali, eni je že na, ne vem, na 3-400 ali na 3,5 dubu, pa tako, veš, je tam ležel, ker rož se in se mi tako smejimo, pa to. Pa kaj tebe to faše, pa vidiš, da res je brez veze to. Sam jaz sem imel pa še kombinacije, to plus, ne, tudi za diarejo sem nam rekel, lej, ne moreš, vse se uvivaš, pa to, ampak približno polovica vas bo dobila ne glede na to, ne. In jaz sem to isto faso, ne. Trofu si oboje, ja. Ja, ne, grozen je to, grozen. Ne. In ampak koliko pred maratonem je to bilo? Ja, sej, pa rečejo, ne, sej, načeloma bo to ene 2-3 dni max, pa everybody eventually recovers, ne, tako da jaz sem imel toliko lufta, da sem vedel, da to ne bo grozil, problem je pa, če te to ne tik pred zagrab, pa tam smo imeli skozi zdravniško ekipo in oni so rekli, oni ti dajo green light, ne, da greš na štart, te ne pustijo, tako da če nisi ok, te ne pustijo, jaz se nisem toliko bal, ker sem si mislil, ok, zdaj tom pregural ta 2-3 dni, pa priješ nazaj in pol je, kada se zbudiš na novo in pol je spet cool, ne. In koliko pa se štartal pol to reč tam gor? Da zdaj tako malo na feeling povem. Po moje ne, ne 80, 80, 100, nekaj tazga. Nič več, aha, zanimivo. Ja, ne, vse skup cela odprava itak ne more biti dosti večja zaradi kapacitet, plus kar velikih je pa tako, ena, dva se mogla vrniti, ene par jih je na konc zagrabil, tako da ene par teh kolateralnih žrtev zaradi teh višinske pretopa direje je bilo, ne, tako da niso mogli si štartati, ne. Če ti takrat ne bi uspelo, kaj bi prišel še enkrat tja poravnati račun, ne bi rekel, klinc gleda Himalajo. Po moje, ne glede na to, kakšen imam zdaj feeling, glede višinske, ne, ta se mi je pa res zamerila. To je pa tako grdo, da sem se rekel, da po moje, prej, jaz sem tudi navdušen, ne, hrivi pa vse to, ampak tam meni na 4,5, na 4,400 me je zagrabil, ne, in tam se mi je pa zameril malo to. In sem tako rekel, fak, ne, vse mi je všeč Himalaja pa vse to, sem po moje jaz ne grem več v te visoke hribe, ker tole mi pa res ni všeč, ne. In po moje ne bom šel več, ker mi pač ni mi kul, res je bedno, dva dni si res, ko res je beden, ne. Ampak jo, Kljukica, si eden redkih Slovencev, ki je to najbrž naredil, a ne, pa tudi... Tomaš tudi, ne, skupaj s Tomažem sva... Parjavc, ja, tako. Ja. Ne vem, da je veliko Slovencev, ki bi razen Andreje Podobnik, ki je tam zongala nih tistih ja, ultra, ja, ja, no, sam to da bi to drugega, počenjali. Ja. Ja. Kako drg je recimo ta podvig, recimo, da bi se lotil Himalaje? Ne, si ti lahko malo zdaj v številkah povemo, ne, v primerjavi z Antarktiko je vse pocen. Recimo, najprej, ali to so vsi package, ne, to tle ne moraš zbirati, ne. To so vsi package in je fajn in se ve, koliko je package, ne. In recimo, Afrika za začetek je bil package, tam je bilo, v Madrid moraš pridati, od Madrina naprej je package 900 evrov. In spiš pa v nek domačinih v begunskih centrih in to je to. 900 evrov za, mislim, da je bilo en teden kvazi neki tazga, vse skup organizacijo, vse cel package je bil 900, ne. V redu. Tale... Himalaja. Himalaja, sem da se spomnim, kje smo, mislim, da so rekli, ok, če priješ sam do Katmanduja, od Katmanduja naprej je package, mislim, da je bil 2,5 ure nekaj tazga, ne. Cel package skupno za letom gor do Lukle, Himalaja pa vse skup je bilo 2,5, je bil package in to je to, ne. Tako da ne moreš zdaj nekaj, da bi, ne, sam, a veš, sam štartnino, pa to ni, pač to je package, to je in to. Ni pocen, ni pa v bistvu tudi toliko drago za tako res zanimivo izkušnjo, ne. Tako, pa še veš, da gre dosti tega denarja, gre unim, tistim šerpam pa unim tam gor, ki si gor v Himalaji. Tako da pa, je čist, pa še v primerjavi z ostalimi, recimo tripi tam po unih ribih, pa to sploh ni velik, ne. Če veš, da te Everesti, sicer je to čisto neka druga stvar, so tam ranga 50 evrov, ne. Medtem ko Antarktika je bil pa package, je bil pa štart, če prideš sam do Buenos Airesa, tam je bil štart, je bil pa mislim, da
4,5, 4,900, nekaj tazga, me 4,5 evri, nekaj tazga. Sam je pa to spet, ker sem pa malo gledal, koliko so, a ješ podobni tripi, pa čisto turistični, z isto ladje, pa vse to, a ješ pa tam malo gledaš v neke kite, ki smo jih mi tako zraven, ne, nabijajo še ful več. Ko sem rekel, čak, čak, mi, ki smo, veš, kaj, ki sam laufamo, pa imamo praktično skoraj isti tur, ne, smo ful sneje prišli, ne, tam si misliš, je nič, ne, samo moraš pa maraton odlaufati, ne, če greš pa sam slikat v netjulne pa kite, boš pač dal še enkrat več, ne. Jaz sem prav videl zdaj package, ki je tako razprodan že za letos, pa za drug let tudi najbrže, se zdaj že bliža, ne vem, trikratniku tega, kar si ti povedal, pa so štirikratniku, te zadeve so res noro, noro Ja. zrasle. Očitno je ta stvar, poleg Marathon Majorsov, tudi ena tistih, ki vleče, recimo statistiko, čisto zanimivo, menda je več kot 800 ljudi to že opravili. Gledaš, ko so spletno stran izpred korone, je bila ta številka pol manjša, tako da pomeni, da so ljudje znoreli. Na tem sej, stalih Zdaj ne 6 vem, kjer celin. gledaš, ker mislim, da sta tle tu dva. A si se zdaj Možno, tako odzvalo? Maraton Tour sem gledal te Američane, ki Ja, imajo tam ne, svojo po zgodovino, mojem pa sem že s tem, ja, po mojem sem že s tem, ja. statistiko, tako gor, Ja. pa kdaj, pa kdo, pa zakaj, Ja. Pa mislim, da to imajo oni počne. tudi ta Seven Continents, oni imajo, a je to to? Tako, tako, oni so to Ja. kao Ja. izumili, a ne, sedaj tako pri Ja. njih piše. Ja. Imajo tam gor tudi človeka, ki je to naredil že dvakrat, a ne, pa človeka, ki je to naredil trikrat in tako naprej, pa si rečeš, v redu, lej, sej, a ne, kdo pa rabi bajto, pa pokojninski spond, pa tako, a ne, če reš lahko na Antarktiko, ampak povej mi na Antarktiko, Antarktika je celina, a ne, Arktika ni, Arktika je pač morje, Ja. Antarktika je celina, ampak onkraj te celine se razteza tudi še zamrzeno morje. Vi pa ste tekli po celini, bi se na enem otoku je Ja, bilo to ob no Antarktiki, se, če se ok, ne se pol motim, veš. ne? Ja, tako, v bistvu, ajde, ne, zdaj, ne, zdaj lahko rečemo, da malo golfamo, ker je otok, ne, ni glih, ne, ampak konec koncev zdaj, a če bo po braču laufaš, a si v Evropi ali nisi, ne? Ja, si, ne. Seveda, mislim, jasno, da si, ne? Zemljepisno, geografsko si potrjen, Ja. Tako da, ja. ja, v bistvu je tako, sej, a veš, kaj najprej rečeš, pa čist laikom, pa tako, a veš, pa, ne, severni medvedi, pa sneg, pa to, v bistvu ne, le, greš v sezoni, ki je tam najtoplejši in greš na najbolj severni del Antarktike, ki je sploh toplo, ne. Tako da tudi zdaj le, glih zdaj le v tem, mislim, da sem zrcalo tedna gledal, zdaj le, ker so te až najtoplejši dnevi nasploh, ne, mislim, da je bilo vmes, je glih Bergant rekel, da je na Antarktiki so vmes, je bil en moment, ko so zmerali, sem verjetno spet tle zelo na severu, ne, 8 stopinj. Tako da lahko povem, da v bistvu ne, ni bilo toplo, ne, ampak tako je pa primerljivo z treningom, jaz sem delal trening takrat za Antarktiko sem delal trening edinkrat, tudi po zimi. Jaz sem skozi laufal, ne, december, januar, skozi po snegu, ker sem rekel, neč moram biti ready za to, ne. Tako da je v bistvu primerljivo kot po zimi v Ljubljani laufati, ne, pa se ta Rožnik, Krkože, ali pa tam na Antarktiki, ni čist, ne, ker tam je pač vreme se spreminja na pol ure, pa smo imeli vse od toče do full vetra, do full sonca, do snega, vse smo imeli v roku unih, ne, 5, 6 ur, ker časi so tudi malo drugačni tam. Sem, tam je bila pa še manjša sestava, ali kako, koliko vas je bilo na Ja, tisti tam je pa upravi? omejeno, ne, je bilo tudi nekaj tazga, cca, samo je bilo pa oboje, je bilo pa 21 pa 42, čeprav ne vem, kako mi tudi. V glavnem, sta bila dva, ne, je pa omejeno čisto z ladjo, mislim, da nas je bilo vsega skup isto, tudi ene 100, 150, nekaj tazga. Ampak je pa z ladjo omejen, pa še tako, kapitan na koncu reče, a bomo šli, a namo šli. Imamo tako zelo ozek window, ne, in vsi čakamo, vsi smo ready že, ne, in pa reče, čakamo samo še, da bo kapitan rekel, da la gremo in pa se v gumenjake, SEAL team, nas stresajo tam ven, tam se oblečemo, odlaufamo, poberemo vse nazaj v vrečke, tako da, ko gremo nazaj na ladjo, se sploh ne vidi, až tako, kar recimo pri nas po Ljubljanskem, ki je poln še unga, pa on pa cumpa, tle pa nič, prideš, odlaufaš, greš nazaj, pogledaš nazaj, kar dan benga ni nikoli bilo tam. In kako izgleda trasa, recimo, na Antarktiki na maratonu? So to krogi, to špura gor-dol? Ne, trasa je pa, mislim, da smo, čakaj, če 7, pa polkrat 6, v obe smeri, se pravi, trikrat smo isto laufali, ja, če je 6x7, ja. Trikrat od enega tega, ker tam so centri, tam ni, ne paše pod nobeno državo, ste veš, ne? Mislim, da od ruskega centra do čilenskega centra smo laufali in to je bila 7 km in to smo 6x naredili, se pravi 3x gor pa dol, tako, nekaj tazga je bilo. Ne? Ja. In to je to, valjda, ne moreš, ni kroga pa to. In je pa zanimivo je pa to, ne, ker že govoriš traso, nam so tako res povedali, ne, da Antarktiko se res ščiti z vsemi nekimi možnimi triti in to, in tam na mah ne smeš stopiti.
ne, na mah ne smeš stopati. Ne. Ne, pač, to je to, res protected. Ne. In smo imeli, pazi, smo imeli tako, ko so bile luže ne, in so rekli, ne, so nam prav sliko pokazali, ko so prešli narediti in so rekli, lej, tlele bi bilo najkrajše tlele, ampak ker je tam mal mahu, bo se mogli tle ukrokiti po luži, zaradi tega, ker ne smemo vas spustiti čez mah tlele. Tako da smo imeli par takih čudnih uvinkov po neki vodi pa blatu, ker je pač tam, ki bi bilo najboljš, je bil pač mah. Pingvini so se pa režali, ne, so rekli. Ja, ja, ne, mislim, ne, ta side show, ki sem prej rekel, ne, to je amazing. Samo to je tako, ti greš najprej tja laufat, vmes imaš pa skozi tjulne, pingvine, vse tako, tako prav amazing je tist, ki grejo ljudje samo to gledat, ne, smo mi imeli zraven, ne. Še to, dodaten diš, pogled. Ne, ja. Se tam ne brš vsi pride do cilja, tako ali podrgača, ne, če reš tja, pa to gnarja daš, se že potruješ, ali kako? Ja, pa ne, ne, mislim, da je pa bilo vse nekaj odpovedi zaradi nekih krčev, pa tako, niso čisto, tudi mene, gra, o, jaz sem pa dubil, ne, se to, se ne vem, mogoče si dožemel pa to, ampak verjetno poznaš, sigurno pa govoriš ta runner's knee, ne, jaz sem ga tam prvič dubil. Pridelal? Rekel, mislim, predelaš ga itak prej, ampak tam sem ga pa začutil, ne. Dobro. In sem rekel, of all the places, mene zdele, tle na Antarktik, zdele me je dubil, ne prej nekakšen trening, ampak ne zdele me je, ne. Tako da sem en velik del sem mogel odhoditi, ker res boli, to res grdo boli, ne. In pa sem nazaj na ladjo, tako malo pojamra in pa v njih ful tekačo, yeah, of course, ne. Pa tako moraš tako malo umpa, roller, pa to, vsi so vse vedeli, jaz pa tam prvič, to, fakt, ne. Tako da in pa sem vedel, sem bil pretreniran in potem sem za naslednjo stvar, ne vem točno, sem ful pazil na takt, tudi sem kolen, ne, in sem malo, pa me pa natalil ga. Kompenzacija, seveda, tako, ja. Tako, ja. Zdaj, Antarktiko se vsi vsem predstavljamo, da lafaš po snegu in ledu, pa ni čist tako, rekel si, da je... Ne, ni. Je, v bistvu, mislim, dost je snega pa ledu pa to okrog, ne, ampak sama trasa je pa tako blatno, kamnita, tako, je sicer mrz, je trdo, ampak tako en tak usran dan v Ljubljani na PST-ju, recimo, če tako povem. Kakšen je občutek, ko pa tam prideš v cilj po tistih 5-6 urah, ne? Najjužneje, kar lahko pač na svetu, ja? A je kakšen, a si, ne vem, elevated? Ne, v cilju samo ne, ker ni, ker tam, a veš, ni, ponovat so vsi cilji taki, o, a veš pa pol pivo, pa šotr, pa klepa ni, klepa tako, že z začetka veš, da je tak sense of urgency, da, lej, ka bojo ta, ka, niti ne čakamo zadnjega, ka se nas nabere v cilju za en čovn, spokate se, preoblečete na čovnce, tako iz, tam ni onega turizma, kao bomo še malo tlele, pa to, ni. Smo samo imamo approval samo za odlaufat, pa se pa poberemo, ne. Tako da v bistvu se un žur na ladi odvije, ne. Najboljše pa jih paše v to, kar si vprašal, paše to, ker gor na ladi je pa savna, pa potem en na ladi en bazenček ful mrzu izven savne ven, ne. In pa, ko to odlaufaš, greš v savno noter in pa greš v bazenček, in gledaš Antarktiko, tisti je pa pol special feeling. Najboljšo... Až na kam je spomnil, to, ko si ti sigurno delal, a si laufal ta, ne laufal, plaval zimsko na Bledu, to, prvenstvo v zimskem plavanju pa to, si to delal kdaj? Namakal sem se v mrzli vodi, pa sem ugotovil, da je to čist preveč stresno za moje telo in da vsi pozitivni učinki se izničijo s tem stresom, tako da plaval pa nisem, sem jih pa gledal, te nore, ledne plavalce in sem jih res občudoval. Ja. Ja, jaz sem pa enkrat, sem šel pa z, sem pozabil za že ime, imel tudi en startup, pa tudi en podcast z Primorske nekje, sem mogoče pa spomnil, z njim sem šel enkrat nekaj leče nazaj, točno to, kar se reče, mislim, da je official naslov je svetovno prvenstvo zimske plavanje in kitazga, pa eni gabariti so, ne sme biti pot, ne, plus, minus, neki glihto, ampak gledajte, glihta prav bi za to, ne, in je vsega skup, una je, ne, mislim, da je 10-15 metrov, ena smer pa nazaj, ne, sam je grozel je to, kad noter greš, ti zamrzne, v glavnem, izkušnja je pa super fajn, ker seveda pa je takoj sauna pa se, ne, no, tam na Antarktiki sem se spomnil na Bled, na uno izkušnjo, ne. Tako da, jo, narabam biti na Antarktiko, lahko grem, ne, januarja. Na Bledu boš bil, tako, ja. Plejski jezer bom skočil. Prej od Laufi, 42, ko, pa pa ta svetov prvenstvo plavanje, pa imaš cel package. Pa, najme pa, 7 pa špara krogov, 4 ljudje. Tako, odplavam pa enega plišatega pingvina, sem tja postavil za občutek, pa bo, a ne, pa bom počutil se, kada bo odlaufil v Antarktiko, evo, Antarktika klukca, zdaj si jih imel pa 5 za božjo voljo, ne, da si pa že. Pa pa Južna Amerika, kaj je bilo prej? Južna, severna, južna? Ne, najprej je bila severna, pa južna. Tle je bilo pa tako, sedaj ta južna je tista, ki je tako,
To je COVID, mi je čist COVID ti je posral vzel vse to, ja? plane. Ja. Najprej bila severna, tle sem združil z biznisom. To je bil moj en tak zanimiv izhod tudi v Ameriko, ker mi načeloma večino delamo pač, ne, te stvari, ki počnemo tle v Sloveniji, pa zdaj tle Zagreb, pa to. Posmo pa, ker smo začeli z Danfosom delati, je bilo dosti tudi nekaj Nemčije, pa Danske, pa to. Tako da nekaj international je. Potem pa z eno ekipo delal in tam je bila ena Američanka in rekla, hej, tole, kar pa vi delate, mislim, smo v Münchnu, v Hamburgu smo delali, je to pa ful dobro, a bi ti prišel še za nas v Ameriko, ne, dve delavnice narediti, ne? Tako, ja, seveda ne bi prišel, ne. No, in to je bil glih v tema, veš, ker v zadnji pa skozi un kolešček se vrti, kar planiraš, ne, až, treba je še narediti, ne, Severna Amerika, to ne počiva, ne pozabiš tega, treba je narediti, ne. In pa jaz takoj, ne, ker smo se zmenili to, sem rekel, aha, okej, okay, no, zdaj pa jaz pogledal, če je kakšen maraton blizu, par dni plus minus, ne, pa da malo raztegnem. Ne. In ne boš verjel, obstaja en sajt celo, da ga poznaš, ne, v Severni Ameriki, pa če rečemo sam, ne, zdaj, da je toliko fucking maratonov, da imaš en sajt, ko tipkaš noter, daš tako zelo ozek, a veš, daš recimo tale vikend, pa daš radi, ne vem, ene 100-200 mil, a veš, in ti on pove, koliko maratonov je v okviru, ne, tega radija v en dan plus minus. Ne? In jaz sem dal sam, mislim, da v Minneapolisu sta bili ti dve delavnici, ne? In pol dan tisti noter in pol je bil najbližji, mislim, da je bil, bil Chicago, pa pol je bil pa še ta Fargo. Ne? In Fargo pa itak zaradi filma pa vse to. Ne? In pa sem naredil tako, da sem v bistvu v Fargu šel najprej laufat maraton, ki je bil v soboto, pa sem pa v ponedeljek imel eno delavnico, pa pol še mislim, da drugo, pa takoj dam. Ne. Tle je bilo pa tisto, kar sem že prej napovedal. Ne. Tle je bilo pa tako ta carelessness čisti, ker že tako po domače ravnaš s temi maratoni, sem mislil, da se to ni naš, tako kot grem pa še v trgovino malo. Ali, tako, ne, lej, to je 4 ure laufanja, to ni hecto. Ne. No, jaz sem tako naredil, da sem v bistvu v petek sem imel let in pol itak jetlag, ne. Pol sem imel še 3-4 ure vožnje, takoj po letu do Farga, in tam prespati, pa itak ne spiš dobro, ker si jetlag, pa se čuden, ne? Zjutraj sem imel pa ob 6 zjutraj pa lauf maratona, ne? In to, Yikes. in ni bilo v redu, ne? In sem bil sicer dobro natreniran, sem imel tabelce pa vse, sam sem straglo vmes, sicer je tudi tako, okay, da ves čas je deževal, ne? Tako da to tudi ni fajn, ampak nisem po 4 ure spravil, ne? Prav tako razočaran sem bil, najprej sem z unim zajčkom šel najprej na 3.45 bom že, pa sem rekel, nič drugega zajčka, 3.50 ali nekaj tazga, pa sem bil, da fuck, ne? Te zajčki mi grejo, ne? In pa sem rekel, nič, dajmo štirko, ne? In pa mi je še štirka šla, in sem rekel, shit, ne? In tam sem videl, da vse to skup ni bilo v redu, ne? Tako, a veš, jetlag, pa premalo, pa spat, pa nič spat, pa mislim, moraš biti, malo moraš paziti, malo moraš biti ready, ker to vse ni mala malca odlaufati, ne? 42. Tako da ti smo bila tako šola, v smislu, ni to hec, mislim, lahko vsem prelaufaš, pa tam, ampak nisi pa ok, čist, ne? Je počutil, da bi te tlačali un šrotar, kot je bil v filmu Fargo. Ja, Če ne... že imajo ga tam Ali prav. zastavljen ga? Ja, je samo še kako je crazy to, veš, to je grda stvar, to je tako, veš, umor pa to, ne. Ampak tam ga prav imajo, tam je prav, veš, un tourist center pa vse in je tam usvetljen in imaš tako take mixed feeling, veš, ki greš tam mimo, veš. Fak, kva vi tukaj razstavljate, ne. Tako, za maraton, mislim, tako dobra asociacija na maraton polja na 38 km, ja, Recimo, dobro ja. občutke. Se rekel, se videl Fargo, se rekel, od vsega, ne, vsak normalen človek, če bi šel v Ameriko, bi šel v New York, ali pa bi šel v Chicago, ali pa bi šel v Boston, Ne, LA, mislim, mogoče ti si dobil valjda se Fargo. to bi, itak, Najbrž si ja. edini slovenski v Fargo tekel Po maraton, ne, moje, vsaj ja. zaenkrat, no, Sam tako. zdaj pač skozi zgodbo veš, ne, da sem čist združil pač, ker sem že imel to pot in sem pač to združil, tako da ja. Mislim, Perfektno. kamot je bilo, ne, kamot. Perfektno. No, in pol si, evo, šestka, Južna Amerika, mislim, korona, pa je šla Južna Amerika k vragu. A si že imel prej kaj splaniran? Ja, sem imel, vse to je to, ne, sej, jaz sem imel to, valjda, vse splaniran, pazi to, original plan ti bom zdaj povedal, ne, za grenkobo v srcu, ki mi je še zdaj tako, fuck, ampak jebi ga, pač korona, it was big, tako da razumem tudi to, ne. V bistvu, za svoj rojsten dan, 5. julija, je bil organiziran v Peruju, na severni obali Peruja, en tak majhen, butični, eni Američani ga delajo tako, ne, v Peruju, tako. Na moj rojsten dan bi bil moj zadnji, až koliko idealno bi bilo to, ne. Vso svojo familijo, še fotra na koncu, až vse sem imel, vse karte kupljene, vse. Ko prav poklopal bi se, ne. Tako bi rekel, to je krona zdaj, ne. Na svoj rojsten dan bom ta zadnjega in to, ne. In seveda vse kupljeno, vse rentakari, vse to in jaz, pa valjda, ne, pride ta mars 2020, ne,
Pa pa tako, ok, v redu, šit, ne, pa pa tako, ne, se bo umirilo, se bo, maja bo to šlo mimo in tisti konc junija, ki vam jaz lete, pa to, se bo. Vse bo, vse v redu, vse smo si tako razmišljali. Ja, vse bom. In jaz sem res mislil, jaz sem tam še aprila mislil, ne, se bo, se mošti, ne, dokler pol ni, pol najprej Iberija rekla, lej, ne, dajte, ne, karte vam dam nazaj, oziroma voucher, vse to, vse se je začelo sesuvati in pol je tako, ta grda stvar iz vsega tega, ker razen, da je vse propadalo, je, koliko sem jaz pol, mislim, da let pa pol sem imel fajt z unimi internimi leti, latam, da sem dobil te stvari, pa potem karta, tudi, ko sem imel od vlaka, še vmes smo šli tam Machu Picchu, kao imel plan pogledati, pa vse to, ne, in prej sem une karte nazaj dobil v denar, pa to je trajalo, ah, fuck, ne, to je ta najgrši del, ne, tega dela, ne. Projekta Zna, 77. ja, ampak to, ok, to, it was gone, ne, pa smo rekli, nič, ne, zdaj pa treba, ne, v naslednjega, ne, in pa sem seveda, ne, ker sem imel te voucherje od Iberije, ne, za dolg let čez, ne, sem rekel, nič, pa veljavnost tega, pa to pa sem začel malo že gledati, ne, in pa sem skozi gledal, veš, kdaj so kakšni, pa kdaj jaz lahko grem, pa to, in ni bilo nobenega, najprej sploh organizirali, nič niso, ne, če je sploh bil kakšen tisto leto, sploh organiziran, ne, in pa sem jaz rekel, nič, en Windows sem imel, ki lahko grem, plus karte, ki so še, lahko jih še unovčim, pa to, in mi je padel glih, mislim, da je bil november to, ne, in potem sem iz vsega unga, je bila Kolumbija takrat najbolj sproščena, v smislu, ker so bile še čist lockdown, Peru je bil lockdown, čist, da sploh not, ne ven, ne nič, ne. Kolumbija je pa odprla, kao, ne, mi smo pa odprti za turizem, sicer Ker nek so še mu teh kar... edini, ki so izvažali belo Ja, zlato, ne, ja. hecam se, hecam se. No, v glavnem, ker se je to odprl, sem rekel, nič, ne, organiziranega ni bilo menga, pa sem rekel, nič, ga pa sam naredil, ne. In potem sem šel, in to je pa ta del, ta mal, ta ne tako prijeten, ki sem že na začetku povedal, ne, ta vročina, sem se odločil na severni obali Kolumbije, ki so v bistvu Karibi, ne, karibski del, ne, in tam smo bili v nekem rezortu, in potem sem se rekel, nič, bom jaz le na špuro najdu, in zdaj pa pridemo nazaj na Uno, kako meni ni problem drkati mehne, ne. In sem imel, mislim, da 2-kilometrsko špuro, ki sem jo pol naredil 42, 21-krat, ali je bil 1 kilometer v obe smeri, v glavnem, pač zelo, zelo velik tek, vse mislim, da imam na stravi, ne, ampak to skor ravna, ne, po gor pa dol, pa gor pa dol, pa gor pa dol, ne, in štartal sem zelo zgodaj, po moje tam ene pol petih, nekaj tazga, ki še nekako glih in vlaga in vse to nekako še pade, ampak takoj, ki je ura pol, ne, 6-7, bof, pa gre sam, ne vem, na 27, pa una vlaga in je pol unbearable, je tako prav največ laufu po taki vročini, po taki vlagi, ki ni v redu. V Karibih, mislim, z razlogom ne delajo maratonov. Čeprav so razpisani, pa sem pa tja dobim, kakšno ponudbo za tur operaterja, pa prijazno zavrnem, ja, zdaj bom še lažje. Torej, to je bilo pol tvoj finale 7x7, ja, rekel Tako, si, tako. ne rabim hoditi v Južno Ameriko na uradenga, to je to, pa Ja. 200, $200 od mene ne boste dober za klub. Tako, tako. Projekt je še vsem zaključen, ja, si proslavil, kaj ta potem veliki dosežek. Ja, mislim, ni bilo pa tako, to je pa tisto, ne, a veš, ker tak dolgoletni plan, pa vse to, pa narediš, pa tako, ok, preš, ne, flašo, tako fajn je, pa to, ni pa unga, ki misliš, da bo en val butno, ga navdušen, pa to, ni, ne, tega, tako je pač, ok, cool, ne, ko rečeš, v redu, zdaj nekaj časa mi na treba trenirati, pa itak, ne, ko imaš to enkrat vse, ne moreš, da ne, pa spet, le, ko bomo zdaj naprej, pa ne, pridejo naslednje stvari, tako da. Tako ne, bilo je fajn, malo sem si vdahnil, da končno, ker ta zadnji sedmika je bila res, ko, a veš, ker je bilo vse splanirano, pa vse, le, tako veliko neke logistike, tako da iz tega sem si vdahnil, da je bilo, ne. Koronskega navdušenja v smislu, o, to je to, pa nekako ni bilo, tako pač. Se to, a s čim to primerjam, ne? Prav spomnim se, ker smo ta prvi faks naredili, jaz sem računalništvo delal, ne, in smo najprej ki je ta prvi kolega diplomiral, pa tako diplomira, smo bili tam na zagovoru, pa gremo pa na pivo tam na kornere, ker je na Tržaški, pa tako, in kaj zdaj? On tako prav, nič, pač, ne, diplomiral sem, ne. In pa se meni niso zgodili, kao, pa, a to je to? Kje je euforija, mislim, kje je Ja, navdušenja, a to je klinec. to, tako da ne, sej si vesel, pa se to pa traja, pa, ne, ampak ni pa, ko misliš, da te bo ful ruknil, da bo sunil, da bo neki ful, ni, pač je tako, pač je, ne. Se posod, ko mislim, da je Aleksandar Zadel, da je na svoji delavnici dejal,
Rekel, Sloveni imamo za srečo, ne samo eno besedo, Američani imajo recimo joy, ne, kot tisto, tisto radost, a ne pa happiness kot neko dolgotrajno srečo, ja, dolgotrajna ja, sreča ja, je pač nekaj v tebi, kar zadovoljno z življenjem. Ja, ne. ja, ja. Joy je pa tisto, ne, ko se ti otrok rodi, ne, si res srečen, ne, ampak poreš na pir, pol naslednji dan moraš iti pa na šiht, pa račune moraš pretvrti, pa kanalizacija se zamudi, mislim, kje zdaj ura sreča, ne, pa se ti mulj zdere, pa, a ne, tista sreča, to ni več ta joy, ker je mi prej odgovoril. Pri maratonih je pa isto, lepo, da si to povedal, pošteno priznal. Zdaj, glede na to, da si naredil 7x7, so te mikal kdaj, maraton major si? Niti ne, vmes, ko sem gledal, kaj bi bile opcije, ne, pa Tokio, pa Amerika, valjda, ne, ko sem vedel, eventually bo treba Ameriko narediti in valjda, si misliš New York, pa zdaj ja bom un charity, ja bom tiketa, un trade, pa tako, ampak pa je pač ta priložnost prišla. Tako da takrat sem razmišljal, zdaj pa ne več, zdaj pa saj za enkrat, this is done. Me ne vleče, da bi major je naredil. Maš pa, ne. Sigurno imaš pa bucket listo, ker imaš ne... to pa bi, tja pa moram, tja pa bi šel. Ja? Za maratone, ne, ampak ne, kar je tako, kar puščam odprto, je verjetno nek triatlon neki. Ne vem, dovarjen mena po moje, da ne, ampak tako, to je neki, ki pač treba sprobati, da veš, da imaš za sabo enega tazga kombinacijo, ker sem včasih, sem veliko kolesaril, ajde, plavanje, tudi če spravimo skup, tako da ta kombo bi enkrat naredil kakršen kako že, verjetno najprej ta malega, pa pol tako. Tako da to sigurno je neki, ki verjetno še naredim. Se pravi, zdaj plavaš, kolesariš, vozičkaš, ni da ni. Ne, zdaj, ampak, ko bo enkrat odločitev prišla, se vemo, ne, če je GPT, tabelca, ampak pa je to. Vem, da si veliko študiral, veliko že govoriva, več kot urco, ja. Jaz te bom spustil iz svojeg krempljev k malu, dve stvari mi bo še povedal, vem, da si predaval o mindfulness, o čuječnosti, tudi veliko o meditaciji, prav, si podjetnik, si agilen, si športnik, ne, maratonec, se pravi, si tudi čuječen in meditiraš. Kdaj pa to počneš? Imaš sploh cajt? Tem povedal z eno anekdoto, mislim anekdoto, dejansko bila zares, ker sem delal malo teh intro delavnic v mindfulness, ne. Pa jaz raj rečem mindfulness, ker smo pač mi delamo bolj v tem poslovnem svetu in čuječnost je tako tak weird izraz, pa sploh meditacija je sploh še tako malo i weird, ne, če rečeš mindfulness, se pa zdi tako cool, ne. Čeprav bi se to vse isto stvar. No in recimo, je bilo tako, ko me en pa vprašal in vedno, ko imam pač neko prezentacijo, mal povem, kako pa kaj, pa kakšen je research zadi, pa kaj sem že kaj naredil, pa naredimo eno ali sitting meditation ali nekaj, ne, 20 minut spustimo, ne. No in potem me en tam iz zadnje vrste prav, kaj pa, če nimaš časa, ali še rečem, dejte saj, ne vem, tako probat, ne, vsak dan, vsak drug dan, tako, jaz ponovat rečem 6, 7, 8 tednov, ko pa se ti začne nekaj dogajati, ko začneš efekte dobivati, ne, tiste long-term efekte. Ne. Dajte recimo po 20 minut, ne, pa en reče, kaj pa, če nimaš cajta? No, vi, ko nimate cajta, morate pa 40 minut. Neka, to je fora, až točno to je fora, ker ti si, gledaj, očitno si nekaj zalupov, nekaj nimam cajta, da se v nekem takem, ne, in ti si moraš pa sploh več vzeti. Tako da ni, to je sam ne, matter of decision, sej, tudi zdaj jaz tle malo nabijam, ker tudi jaz že dolg časa nisem. Sem pa imel ene par teh obdobij, ker sem hotel res narediti. Ne. In sem ene, mislim, da sem dvakrat naredil cel MBSR, ki je 8-tedenski, pa enkrat sem bil na tej Vipassani, ker v Indijo sem letel, to spet v Nemilje, ker sem imel na 10-dnevnem retritu, tako da vem, kako zgleda 10 dni od jutra do večera sam meditirati, pa kaj se ti pa začne dogajati, pa to, tako da mal tega poznam, mal tudi vem, kakšen je science v zadnji, pa tako vem, kaj se začne dogajati, da se ukrepi med amigdalo pa korteksom, pa da dejansko dobivaš mečken več lufta med samo reakcijo, pa med tem, da v bistvu premišljeno deluješ, pa še ena stvar se zgodi, zdaj to bi lahko zdaj celo uro naprej, ne, vmes poznaš, da you are not your thoughts, ne? Da ti imaš skozi en train of thoughts, ne? Skozi imaš neke misli, se ti prožijo, ne? In večina časa si mi mislimo, da smo to mi. Ne? V bistvu pa ti nisi samo ti, so ene misli, ki se skozi prožijo, hkrati pa lahko greš v pozicijo, ko opazuješ strani to, ko se dogaja. Až si ti, pa tvoje misli, pa tvoje reakcije, hkrati pa ti to vse gledaš. Ne? In takrat se vprašaš, wow, čak, kdo sem pa zdaj jaz, če to gledam. Ne? In v bistvu si ti vse to lahko. Ne? In pol začneš lahko malo drugače na ene stvari gleda tako. Nič mističnega, nič tazga, nič budističnega pa to, ampak je tako, ene stvari se začnejo dogajati, ki so taki kult. Tako da jaz to vsem priporočam, sam rečem, če se lotevate tega, vzamte, ne vem, na knjigo, in, mislim, na epo imaš ful, ampak 5, 8 tednov tega do konca, pa boš pa videl, kaj se začne dogajati. In to endogeno brez
drug. Evo, super. Tako, mislim, tako. Ja, ja, ja. Mislim, to, kar si prej povedal, se meni enkrat zgodil, ampak pač na eni substanci, Zgobicam, ja. na bistvu sam, na kanabisu, recimo, ja. Ne, ampak ja, to, kar si zdaj povedal, je pa še boljš. No. Ampak deva, ja. Zaključiti, da je ta pogovor samo še za konec, ti kot podjetnik in tekač, kaj ti je tek dal oziroma, pa maraton in vse ostalo, najbrž glede na to, da veliko predavaš, imaš veliko delavnic, veliko govoriš z ljudmi, skoraj se ne moreš najbrž izogniti tega, da ljudem ne bi povedal kakšne svoje izkušnje in priporočil mogoče ta način gibanja in jim povedal, kaj ti recimo tek doprinaša, da si boljši v poslu kot človek in tako naprej. Niti ne tako pogosto, kot bi si mislil. Mislim, razen, če prije to nekje v nekem opisu, pa se potem pogovarjamo, v samo osebino tega ne vključujem dost. Mislim, razen mogoče tako, kot sem prej rekel, z Vorancom, pa da se lahko vedno boljši. Ta del drugače pa moje, tako, če bi zdaj komentiral na to zadnje vprašanje, je tako najprej, prva stvar, ki je dati to, a veš, da dejansko zdržiš lahko bistveno več pa to. To je posod dobro. Ne? Znači, ko sem nekem stranem neki, če imaš enkrat za sabo ene par teh, ne, 4 ur nekega ranja pa to in veš, da to lahko zdržiš, po ostale stvari toliko lažje zgledajo. Tudi recimo to je en od istih razlogov, zakaj sem jaz zdaj malo svojega sina na teru 2 tedna nazaj, da so šli na Triglav. Ker njemu načeloma hribi niso tako na ful. Ne? Ampak ko sem rekel, da je zaradi tega, ker doživu, ne, najprej en dan prej 7 ur, 30, pa to pa drug dan še gor pa nazaj dol, da je težko vmesi jamro, pa to, but we did it. Ne? Ta del, we did it po dolgem straglu, to je tisto, kar mora tvoj body dobiti, ker ti je potem vse ostalo lažje. To je ena stvar. Druga je, ki je en od razlogov, zakaj si jaz, razen tega, da to hočem, pa me fajn, dajem vsak tog sajta nekaj, nek trail, nek test, da imaš uno tabelco, ker pa imaš en ritem, ti se 3-4 mesece in to je, to vsi vemo, ful si boljši. Če treniraš pa to, a veš, si zdrav, si energy, pa vse to in nek rejs, ki ga imaš, ti povzroči, da delaš ta trening in v tistem obdobju si ful boljš, kot če tega ne bi počel, ne? Če nimaš sicer neke rekreacije. Ne? Tako da, to je to. Pa pa čisto zadnja stvar, ki pa mogoče je vezana pa zdaj nazaj na čuječnost. Ne? Pri teku se začneš svoje telo ful bolj spoznavati, poslušati, ko veliko bolj veš, kaj je, kdaj je, koliko si zmatren pa to in to ti pri čuječnosti apsolutno prav prije. Se tam je prav trening tega, ne, gledanja, opazovanja sebe in tek ti to da. Ne. Tam, ko laufaš, ti tako nimaš drugega početi in pol veš, aha, zdaj me ima tle zagral, zdaj tle sem klam, ima tlele, aha, in v bistvu to poslušanje sebe, razumevanje sebe je tako bistveno boljše, to ti tek da, mindfulness pa sam še pospeš to. Ne. Top, tole si bom v postprodukciji večkrat poslušal, dragi gledalci in gledalke, drage dame in gospodje, Matej Golob, osebno, ja, ko bom imel epizodo o meditaciji in teku, pa še o čem, evo, te spet pokličem, ja, če bo kdo hotel iti na Antarktiko, spodaj bom dal pač profile tvoje na socialnih omrežjih, da te lahko poklikajo na LinkedInu, pa na Instagramu in tako naprej in da te lahko povprašajo, kako prideti tja, pa kako se izogniti lužem, pa pingvinom in tako naprej. Matej, hvala za tvoj čas, za tvoje super zgodbe, pa za par res zanimivih lekcij. Marko, hvala tebi. Bilo mi veselje in čast, lepo se imej, srečno. Se vidi, upam, da letos na Ljubljancu. Evo, ko. Mogoče, bomo videli. Lepo zdrav. Ajde, čau, hvala, čau.